Jaz imam izkušnje, pač kadarkoli, kjerkoli imam delavnice ali pa to, da je kar je zanimanja, mal je problem tem, ker je mal premal izobraževanje v tej smeri že nasplošno, da je neka splošna razglednost o tem, pač ljudje ne vejo, ne, mislijo pač risanka, ja, to je tiste otroke, ne, ki sem doma, ne, živžav pa to, to je edina stvar, kar obstaja, ne. Dejstvo pa je, da je v tujini je pa v bistvu zelo močna, v bistvu tudi za odrasle, animirani film za odrasle in jaz, ko sem bil v Annecy v Franciji na enem največjih festivalov, je to pač tisoče ljudi, ki gledajo in potem imaš pa občutek, a ja, pa ni tako malo, ne, svetovno gledano, ne. Pri nas pa počas, mislim zdaj s tem, da se bo filmska vzgoja nekako v šole, bolj, bo že to pripomoglo k tem, da bo tudi pol prišlo do ljudi, da animirani film ni samo neke risanke za otroke, ne.